Predvsem se bomo pogovarjali o temi, ki je zmeraj aktualna, vojni. Pogovor je bil zamišljen že pred nekaj meseci, aktualnega, celo žgoče aktualnega, so ga pa naredili nedavni dogodki v Franciji, ki jih seveda vsi poznate. Vendar, pogovor nikakor ni namenjen konfrontaciji krščanstva in islama, se pravi temu, da bi se moja nocojšnja sogovornika tukaj zdaj pred vami zapletla v spopad. Namen pogovora je bil in je še zmeraj drugačen. Zgrabiti problem vojne, problem, ki je vržen pred nas nenehno, ki je realiteta tega sveta, ta problem zgrabiti tako rekoč za rogove. To storiti z jasno zavestjo o upletenosti zgodovinskega krščanstva in islama v svetovno vojno dogajanje, lotati se tega problema, z ostro mislijo po eni strani in po drugi strani z naklonjenostjo do obeh velikih religioznih izročil. Moja nocojšnja sogovornika sta, kot veste in ste tudi slišali, škof Anton Stres in islamolog Raid al-Dagestani. Verjamem, da mi gospoda Stresa ni potrebno na dolgo predstavljati, ampak vse nekaj besed dolga leta je bil profesor za filozofijo na Ljubljanski teološki fakulteti, tudi njeno osrednje ime. Napisal je več knjig, mislim, da med 15 in 20, prej le mi je zaupal, da spet piše eno, in seveda postal tudi škof, najprej celjski, potem ko adjutor v Mariboru in nazadnje tudi ljubljanski nadškof. Po dogodkih, ki so pripeljali do tega, da je z mesta ljubljanskega nadškofa odstopil, ne bom govoril, bi pa rad uvodoma povedal nekaj drugega, kar mislim, da veliko govori o njem. Z iskanjem sogovornikov za ta pogovorni večer moram priznati, da sem imel težave. Pa ne na muslimanski strani, na kateri sem jih pričakoval, ampak na krščanski strani. Najprej sem se obrnil na dva gospoda po elektronski pošti, ki se mi pa na moje pisanje sploh nista odzvala. Sploh z ničimer. Niti sporočilam, ne morem, sem prezaposlen, nimam časa, delam druge reči, ali pa mogoče bolj odkrito s to temo se nisem ukvarjal, ta tema mi je tuja, je nepoznan in tako naprej. Skratka, nič. Zdaj, sicer dobro razumem, da je vojna, tudi za šolnega teologa, težka in kočljiva tema. Predvsem zato, ker vojna seveda, ko bi rekel, ni tema, s katero bi se prvenstveno ukvarjali teologi. Po drugi strani pa seveda to tudi meče na zgodovinsko krščanstvo. Lahko, slabo luč. Ampak kljub temu sem bil na tem, bi rekel, popolnim izogibanjem oziroma neodzivnostjo negativno presenečen. Potem sem pa zasledil, to je bila enkrat lansko jesen, da se je v Ljubljano po enem letu vrnil gospod Stres in sem prišel na misel, da bi pa morda njega povabil k temu pogovoru. Sprva nisem bil prepričan, da je to dobra ideja ali ne, zato sem poprosil gospoda Milana Knepa, da mi malo svetuje okoli tega, pa me spodbudil, naj to vendarle storim, naj poskusim. In gospod Stres se mi je odzval takoj, promptno, brez odlašanja in brez omahovanja, zaradi česar bi se mu zdaj tudi rad javno zahvalil. Mojega drugega sogovornika, tukaj na moji desni strani, pa najbrž večina od vas ne pozna. Ta mladi mož je po očetu, ki se že pred časom priselil v Slovenijo iz Iraka, Arabec, po materi je pa napol Srb, napol Slovenc.
Rojen je bil in odraščal je v Sloveniji, tukaj pri nas se je tudi šolal. Končal je študij filozofije na Ljubljanski filozofski fakulteti. Potem je pa odšel na študij islamskih ved v Sarajevo. Vmes, mislim, da eno leto tudi prebil v Maroku, učenju arabščine, očetnega jezika. Malo kasneje, no. Kronologijo sem malo pomešal. Vsekakor pa zdaj študira islamske vede naprej v Nemčiji, v Münsteru, kjer tudi pripravlja doktorsko disertacijo. Lanskem letu je izdal dve prevodni knjigi. Prva je šla pri založbi Logos, gre za islamsko klasiko. Al-Ghazalijevo delo Rešitelj iz zablode, ki je nekako primerljivo, ker gre za duhovno avtobiografijo z Avguštinovimi izpovedmi na Zahodu. Druga knjiga je pa pravzaprav delo Rajdovega nemškega profesorja, nemškega islamologa Thomasa Bauerja, Kultura dvoumnosti. To je pa šlo zdaj pred kratkim. No, še to bi rad rekel, tudi Rajd se mi je odzval takoj, pa ne samo to, moram povdariti, da je na ta pogovor prispel posebej iz Nemčije. No, zdaj je to vodno predstavljanje končano. Začel bomo tam, kjer se za kristijane in za muslimane začenja vse. Pri svetih pismih obeh religij. Torej, najprej, kaj o vojni pravi Biblija oziroma sveto pismo Nove zaveze in kaj o njej govori na drugi strani Koran. Seveda si ne domišljam, pravzaprav si mi vsi trije danes tukaj ne domišljamo, da lahko to vprašanje, pa to druga vprašanja, ki jih bomo ta večer, ki se jih bomo dotikali, da jih lahko izčrpno obdelamo. To je nemogoče, zakaj takšnega bi rabil večdnevni simpozi, pa najbrž leta razmišljanja pred tem. Kljub temu bi pa vsa ta vprašanja radi načel na relevanten način, ne samo, da jih površno oplazmo. Torej, zdaj prvo vprašanje za profesorja Stresa. V slovitem govoru na gori Kristus pravi, če te kdo udari po desnem licu, mu nastavi še levo. Kako razumeti te besede, v katerih vojna sicer ni omenjena, so pa v resnici rabile z podlago zgodnim cerkvenim očetom, da so prek njih formulirali svoj odnos do vojne. Kristusovo naročilo govori, ne vračaj hudega s hudim, ne vračaj nasilja z nasiljem. Stori ravno nasprotno, nasilju se izpostavi. Izpostavi se mu morda v upanju, da bo to tvoje drugo nastavljeno lice nastavilo nasilju v gledalo, v katerem bo nasilnež prepoznal svoje lastno dejanje. Zdaj, to se lahko zgodi, nasilnež lahko prepozna nasilnost, krivičnost svojega dejanja, lahko pa se tudi ne zgodi, lahko je nasilnež še naprej, lahko celo umori. Ampak Kristusovo naročilo kljub temu veleva, ne vračaj nasilja z nasiljem, ne glede na posledice. Kaj to pomeni? Ali to pomeni, da v krščanstvu vsakdo, ki dejavno sodeluje v vojni, da je s tem že nujno v nasprotju s Kristusovim naročilom, da je pravzaprav že v nekakšnem prekršku oziroma še huje, v grehu. Vsekakor lahko to tako razumejo tisti zunaj, če uporabim izraz apostola Pavla, se pravi nekristijani, ki kristijanom, ki so kakorkoli zapleteni v vojno, pač lahko očitajo, da svojim ravnanjem ne spoštujejo temeljnega Kristusovega naročila. Ampak, če to naročilo nekoliko bolj natančno pogledamo,
lahko ugotovimo vsaj tole. Ne? To naročilo govori posamezniku, govori tebi, dobesedno tebi, ne? Oziroma meni, naroča mi, naj nasilje ne vračam z nasiljem, ampak naj se nasprotno nasilju izpostavim. In to je pa zdaj končno moje vprašanje, ali to tudi pomeni, da smem, ali pa celo, da moram nasilju izpostaviti drugega. Ne? Ali to pomeni, da lahko to moje drugo lice postane nekdo drug, moj bližnji? Ja, hvala lepa za to povabilo. Najprej tudi z moje strani lep pozdrav vsem skupaj. Gospodu doktor Osnovi se zahvalim za zelo simpatično predstavitev. Nisem vedel, da je bilo tako težko dobiti sogovornike, pa moram omeniti eno okoliščino, ki mi je olajšala to odločitev. Namreč dolga leta sem bil predsednik komisije Pravičnost in mir. In se je bilo treba z temi vprašanji vojne v teh letih, recimo tudi vojna na Balkanu in drugih spopadov, dosti krat glede tega opredeljevati in tudi si poglede izostrovati, tako da mi ta tematika ni bila popolnoma tuja. Zdaj, če se takoj odzovem na to vprašanje, je res. Evangelij je glede nenasilja, ne govorimo o vojni, pač pa recimo o nasilju, ki ga je med nami veliko, tudi takega manjšega nasilja, vojna je samo nasilja na kvadrat, bi lahko rekli, organizirano nasilje. Ampak nasilja je med ljudmi veliko in Jezus je glede tega popolnoma nedvoumen. In ne samo on, tudi potem drugi novozavezni spisi, kdor bi kakorkoli hotel zagovarjati neko nasilje kot nekaj, kar je sprejemljivo samo po sebi in nič posebnega, ali da je celo neka neizbežnost, bi v Novi zavezi komaj, a pa ne bi mogel najti nobene potrditve. Poleg tistega, kar ste že omenili, seveda govor na gori je tudi tisti blagor, blagor tistim, ki delajo za mir, zakaj ti bodo Božji otroci. Jezus pravi, dajem vam svoj mir, nekako ga daje svet, svet pacifikacije, ki jih doživljamo na svetu, so dosti krat nasilne, to niso Jezusove metode. Zgled ob aretaciji njegovi je najbolj značilen in najbolj zgovoren, ko je eden od učencev, Peter, potegnil meč in je hotel braniti svojega učitelja, mu Jezus ukazal, takne meč nazaj v nožnico, zakaj vsak, kdor prime za meč, bo z mečem pokončan. Ampak tu se zgodi nekaj. Tisto, kar ste omenili, Jezus žrtvuje sebe, ne žrtvuje pa svojih učencev. Pravi, dobro ste prišli mene aretirati, tu sem, jaz se ne bom branil, ampak pustite, da ti odidejo. Se pravi, ni žrtvoval svojih učencev in je zahteval, da naj oni odidejo in so tudi odšli in takrat jim ni bilo treba iti po poti svojega učitelja. Potem imamo seveda vse tiste odlomke svetega pisma, kjer Jezus zahteva ljubezen do sovražnikov, odpuščanja. Še posebej tista prilika, ki je zelo značilna o pšenici in ljulki, ki hočejo učenci puliti, se pravi počistiti takoj in pravi ne, pustite, da raste vse skupaj, nimate pravice zdaj biti sodniki in presojati, kdo je pšenica in kdo je ljulka in tako naprej. Skratka, Nova zaveza je glede tega popolnoma enoumna. Mogoče, koga malo šokirajo Jezusove besede, ko pravi, nisem prišel na zemljo, nisem prinesel mir, ampak meč, ampak to ni, kako bi rekel, navodilo, to je ugotovitev. Ugotovitev se pravi, to se bo dogajalo. Bodite pripravljeni tudi na preganjanje, v tem smislu ne pa, da bi to bila nekaj vrste priporočilo ali kakorkoli navodilo. Tako da, glede tega je dejansko evangelij popolnoma enoznačen. Kako pa že kaže, ta primer Jezusove aretacije, se pa zastavlja vprašanje, ali lahko jaz, ki lahko sprejmem sam zase to, da postanem žrtev nasilja, v to nasilje mirno prepustim tudi druge.
Jezus je zahteval, da njegovi tisti, ki so ga prišli aretirati, pustijo njegove učence pri miru. In glede tega, tudi glede tistega izreka, če te do udari po enem licu, bo nastave še druge, je eden od prejšnjih nemških predsednikov, Karl Karstens, v neki debati glede mirovniških gibanj, ki so nek zahtevali, naj se tudi Nemčija pa države odpovejo vsakemu oboroževanju in podobno, rekel, ja, Jezus je rekel, da lahko in da moraš celo, tudi treba imati dobesedno, ampak da nimaš pravice vračati nazaj in se maščevati, ampak mi pa rekel, če te do udari po desnem licu, malo staviš levo ali obratno, njeno pa rekel, če ti kdo ubije starejšega sina, mu nastavi še mlajšega. To pomeni, tisti, ki je dolžan skrbeti za varnost državljanov, in to je oblast, to je država, pa ima pravico, da skrbi za to varnost in tudi, če je treba, da razpolaga za to z določeno silo. Sicer pa država v vsakem primeru razpolaga s silo, ima monopol nad uporabo sile, ravno zato, da ne bi nihče drug uporabljal sile v državi, samo država v določenih primerih, da se torej to omeji. Tukaj je dejansko vprašanje, ki se je zastavljalo v zgodovini, o tem bomo še pozneje govorili, ko pride recimo krščanska, pa država, ki so kristjani na oblasti, v vprašanje, kaj zdaj? A bomo pustili, da nas nekdo, ki nas napade, potolče in bom jaz prepustil, ki sem odgovoren za varnost, je to tudi moja legitimacija, se pravi moje upravičenje, moje oblasti, da skrbim za mir, za varnost in za pravičnost v državi, enostavno se odpovedal tej dolžnosti, ki jo imam. In kako poznejše teološko razmišljanje je šlo v tej smeri, da ljubezen do bližnjega zahteva in ljubezen tudi do sovražnikov zahteva, da pri krivičnem napadalcu ne popustimo in da se branimo. Hvala lepa. Videli smo iz odgovora profesora Streza, da Kristusovih besed vendarle ne moramo razlagati v bistvu kot poziva k absolutnemu pacifizmu v tem smislu, da bi lahko nasilju izpostavljali razen sebe tudi še nekoga drugega. Zdaj pa, če se preselimo na drugo stran, to je zdaj vprašanje za Rajda, o Koranu pa mislim, da danes predvsem marsikje v zahodnem svetu vlada neka drugačna predstava. Ne predstava o absolutnem pacifizmu, ampak ravno nasprotno. Namreč, da Koran propagira vojno. Zdaj, k razširjenju te predstave se seveda izdatno pripomogli militantni islamisti, džihadisti, ki se pri svojem ravnanju sklicujejo ravno na Koran. V resnici se beseda vojna v Koranu pojavi malkrat, mislim, da se da število njenih pojavitev prešteti na ene roke. Je pa seveda v Koranu veliko odlomkov, ki govorijo o vojni, ki jih je mogoče povezati z vojno, s tem, da o njej ne govorijo enoznačno. Spet bomo izhajali iz samega teksta, za izhodišče jemljem dve suri. Najprej bo to peta sura, 32. vrstica. Glasi se takole. Če kdo ubije človeka, ki ni ubil nikogar, ali koga, ki na zemlji ne dela nereda, je tako, kot da bi ubil vse ljudi. Zdaj, tisti, ki morda malo bolje poznate judovsko izročilo, po biblično izročilo, vas bo morda ta izrek spomnil na rabinski izrek iz Talmuda, ki se glasi, citiram po spominu, kdo ubije enega samega človeka, je ubil v svet. Pa še druga sura, 190. vrstica, na Gospodovi poti se bojujte proti tistim, ki se bojujo proti vam, to da vi ne začenjate boja.
Gospod resnično ne mara tistih, ki začenjajo boj. No, to drugo suro lahko razumemo kot poziv povračilni vojni proti nevernikom, ob pogoju seveda, da so oni tisti, ki so prvi začeli boj. Zdaj pa ko vprašanju. Ena izmed tez o Koranu in vojni se imenuje evolucijska teza. Po tej tezi, ki to bi rad podaril, izhaja od muslimanskih razlagalcev samih. Ne, to ni teza poznejših modernih zahodnih pročevalcev. Torej, po tej tezi se je prvotna skupnost, ki se je oblikovala okrog Mohameda v Meki, vzdrževala tega, da bi nasilje svojih nasprotnikov, Kurajšev, vračala z nasiljem. To se je spremenilo šele po Mohamedovi preselitvi iz Meke v Medino, ne, po tej znameniti hidžri. Torej, potem, ko je Mohamed začel izkazovati izredno politično modrost in celo veliko zmožnost za vojaško poveljevanje. Skratka, potem, ko je Mohamed dosegel nek ugled, in ne samo ugled, tudi moč v svetu. Zdaj, sprememba šibkosti v moč, v čedalje večjo moč v svetu, po evolucijski tezi, odseva tudi v samem Božjem razodetju, ki ga je Mohamed še naprej, seveda, ne pravzaprav ves čas do svoje smrti, prejemal. Ne, in je seveda shranjeno oziroma zapisano v Koranu. Moje vprašanje pa je, kako naj torej razumemo različnost odlomkov, ki so povezani z vojno v Koranu. Ne? A jih zdaj res smemo razumeti tako, kot predlaga ta teza. Namreč, da gre tukaj za rast od prvotne miroljubnosti, od prvotnega vzdrževanja od nasilja k v bistvu bojevanju vojen, ne, proti nasprotnikom, ali je pa to mogoče razumeti kako drugače. Ja, tudi z moje strani najprej lepo pozdravljeni vsi skupaj. Rad bi se zahvalil organizatorjem za ta večer in profesorju Vidu Snoju za povabilo. In za izbor same teme, ki se mi zdi zelo pomembna in zelo aktualna, in mislim, da se tukaj vsi strinjamo. Hkrati pa tudi zelo kompleksna. Zato bom danes že zelo zadovoljen, če se bomo uspeli vsaj malce dotakniti določenih vprašanj in prispevati k splošnemu razumevanju, morda razčiščevanju določenih pojmov. Vprašanje je, kje začeti. Izhajam iz tega, da večina vas Sveto pismo, Biblijo, zelo dobro pozna. Nisem pa prepričan, kako je s tem, ko je vprašanje Korana. Zato bi rad upozoril na začetku na prvi vers, ki se je razodel preroku Mohamedu. In ta vers je zelo važen, ker ne predstavlja samo, bom rekel, kronološko prvo razodetje, ampak nekako zarisuje duhovni horizont Korana, v katerem je nastal. Ta vers se glasi: recitiraj v imenu Gospoda, ki ustvari človeka iz zarodka. Recitiraj, vzvišen je tvoj gospodar, ki je naučil človeka pisati, ki pouči človeka o neznanih stvarih. Zdaj, dovolite mi, da tukaj morda celo malce popravim prevod tretjega verza, ki se v tem našem slovenskem prevodu, ki je sicer nasplošno dober, a vendar le glasi, ki je naučil človeka pisati. V arabščini je ta vers izražen z besedo bil kalam, kar ne pomeni pisati, ampak nekako po peresu, se pravi po pisalu. Zdaj, sufi, mistiki bodo to interpretirali po samem preroku Mohamedu, po njegovem duhu, po njegovi luči. Skratka, gre za horizont znanja. Zdaj, ta element je tako rekoč predznak vsake islamske prakse in tudi osnovnih pet stebrov, na katerih islam počiva, tako rekoč. To je priznavanje enosti Boga in preroka kot njegovega, in Mohameda kot njegovega preroka, molitev, miloščina, romanje
In v vsakem predznaku je znanje. Se pravi, molitev ni ritual, ampak je proces znanja, spoznavni proces. Romanje ni samo nek ritual, ampak je spoznavni proces. Dajanje miloščine prav tako je pravzaprav spoznavni proces. Zdaj, to samo za začetek. Po drugi strani je pa treba upoštevati, poleg bom rekel zdaj, tega izhodišča, zgodovino in zgodovinski kontekst, v katerem je nastal koren in kakšna je bila takratna situacija. Koren, kot morda veste, je pravzaprav niz razodeti Mohamedu, ki jih je prijemal v obdobju 23 let. Se pravi, gre za neposredno razodeto Božjo besedo, Božji logos, ki ga je Mohamed prijemal 23 let. Hkrati treba upoštevati rano, bom rekel, to presečišče te vertikale in horizontale. Se pravi, njegovo transcendentno raven in pa zgodovinsko situacijsko umestitev teh, bom rekel, razodeti. Še čist na kratko določene točke o samem pristopu k koranu. Namreč, kot je gospod Vicnoj že omenil, obstaja več pristopov branja k koranu. Pravzaprav tri. En pristop je holističen, se pravi, da se koran bere kot celoto enakih, enakovrednih sur. Drug pristop je, da se pri tem upošteva načelo abrogacije, kar pomeni, da kasnejše razodeti verzije razveljavljajo, ukinjajo predhodne. To je tipičen primer, recimo vprašanje alkohola. Zakaj danes velja, da musliman naj ne bi pil alkohola? Ker se ponovno upošteva zadnji, četrti vers, ki je razodet bil na to temo. Namreč prvi vers se glasi samo, parafraziram, ampak v tem smislu obstaja vino, vam je na razpolago, za vas je dobro in slabo. Potem pride vers, ki še zaostri položaj in upozori, da ne prihajate pijani k molitvi, na kar pride vers, ki popolnoma, bom rekel, prepove piti alkohola. Spravo imamo nek razvoj. Tretji pristop je pa historično-evolucijski, ki pa v ospredje postavlja sam kontekst. In to je zelo važno, ko gre ravno za vprašanje, recimo, bojevanja. Zdaj, tukaj bi pozoril še na neko drugo, bom rekel, predpostavko ali pa paradigmo. V islamu, v razvoju islama, v zgodovini islama lahko spremljamo tri velike faze. Pri vseh treh fazah je politika igrala pomembno vlogo, oziroma politična islamska tradicija. In v vseh treh fazah gre za zaščito in ohranitev. Islam je nastal na območju arabskega polotoka in se je pojavil, bom rekel, v precej turbulentnem času. Prva zaščita in ohranitev je bila zaščita ohranitev same eksistence. Zato je recimo džihad, tudi vrline, kot so pogum, bojevanje, bile primarne vrline te prve faze. Po sami notranji logiki, ko se ta eksistenca nekako zagotovi svojo varnost in svojo zaščito, tudi te vrline nadomestijo druge. Zato lahko govorimo o fazi zaščite in ohranitve zakona in reda. Se pravi, ta džihad, ta bojna nastrojenost se umakne pravzaprav in govori se o džihadu peresa. Ne več o bojevitem džihadu, ampak džihadu peresa. Potrebna so bila pravna dela, se pravi ustanoviti nekak red, zakonodajo in tako naprej. Tretja faza, ko imamo zdaj zagotovljeno eksistenco, zaščiteno, imamo tudi red, lahko govorimo o uresničitvah višjih vrednot in višjih ciljev. Zato pride do razcveta filozofije, mistike, književnosti, teologije in tako dalje. Tako da je treba upoštevati tudi sam ta razvoj islama in glede na to tiste, bom rekel, elemente, ki so bili v ospredju. Samo, če dovoljš, k termu teh treh načinov razlag verzov v Koranu, ki si nasprotujejo, mar si kdaj bi dal ti prednost? Jaz bi dal sam osebno prednost historično-evolucijskim. Ker ta upošteva tudi, bom rekel, samo zgodovinsko dinamiko. In
treba še to podariti, da ko beremo Koran, imamo opraviti z določenim metodo, z določenim pristopom, ki ga moramo upoštevati, ko interpretiramo Koran. Namreč moramo tudi razlikovati med situacijskimi verzi in pa načelnimi, se pravi tisti, ki veljajo kot kategorični, za razliko od tisti, ki so za določeno specifično situacijo nastali. Potem moramo imeti tudi v mislih vedno, bom rekel, to triado tekst, kontekst pa sedanjost, ko prislikujemo določeno stvar. Pa tudi seveda splošno verzi in pa specifično. No, hvala lepa za ta odgovor. Mislim, da lahko kar nadaljujeva. Zato smo tukaj. Še eno vprašanje zate, oziroma kar dve. Najprej vprašanje o izročilu, ki je nastalo okrog Korana. Tukaj mislim predvsem na tako imenovane hadise, se pravi izročila ali pa poročila o Mohamedovih besedah in dejanjih, pa tudi seveda mislim na šarijo, ne, ki arabščini pomeni zapovedano pot. Ne. In sicer se pa to nanaša na zbirko, ne eno samo, celo več zbirk pravnih naukov. Ne. V zvezi z izročilom, tem izročilom, ki pomeni pravzaprav klasično interpretacijo Korana, ne, kakšno je to izročilo v interpretativnem smislu, a je zaprto, sklenjeno ali odprto. In še drugo vprašanje v zvezi s tem, čeprav si že omenil džihad, ne, beseda džihad se je prijel pomen svete vojne, ne, čeprav je prvotno v Koranu in izročilo pomenilo nekaj drugega. Dobro, to je kar precej vprašal. Tako, obstaja v islamski tradiciji, obstaja namreč štiri glavne reference oziroma štiri glavni viri pri oblikovanju kreda oziroma pri oblikovanju tudi pravnih mnenj. Ti štiri glavni viri so Koran kot glavni, prvi, ampak krati nezadosten. Njemu se pridružujejo hadisi. Hadis je arabska beseda za preprosto za izjavo, za rek, izrek. Ahadis je zdaj množina. In gre za izjave proroka Mohameda, ki veljajo tudi kot prva, bom rekel, in avtentična interpretacija Korana. Zato pri oblikovanju določenega pravnega mnenja si pravni učenjaki vedno poslužujejo tudi teh hadisov, ki jih je pa najmorje. Poznamo danes dejansko šest kanoničnih zbirk, vse skupaj par deset tisoč izrekov. Tako da, poleg tega krožijo seveda tudi nadaljne, ne vem, sedem, osem zbirk, ki veljajo za, bom rekel, bolj problematične, ker namreč to je cela znanost o teh hadisih, obstajajo tudi kriteriji hadisi, kako je nek hadis, pravzaprav stopno avtentičnosti hadisa, kako se meri verigo prenašalcev določenih izjav, vse to je zelo kompleksna znanost. Torej, Koran, hadis, potem kajas, v arabščini pomeni preprosto sklepanje po analogiji, analogno sklepanje, ki je bila tudi metoda pri formuliranju določenih pravnih mnenj. In pa ijma, konzens, dogovor avtoritet o nekem problemu, o neki težavi in tako naprej. Morda vas bo presenetilo, ampak eden od glavnih principov, glavnih načel klasičnega islama je načelo ihtilaf, kar pomeni razhajanje v mnenjih. Celo prorok Mohamed je dejal, razhajanje v mnenjih je milost, je blagoslov za mojo skupnost. Torej, toliko o odprtem izročilu, klasični učenjak se je dobro zavedel, da je Koran morje, ki je brez brega, kot pravi Askalani. In so shajali, bom rekel, s to pluralnostjo mnenj, z številom interpretacij in suspenzom po, bom rekel, neki izključitvi, po neki izključujoči resnici. Spravo, vedno bo na razpolago več mnenj.
tukaj omenjam nek judovski rek, ki pa se mi zdi še bolj primeren morda za islam, ki se glasi, kjer se srečajo trije rabini, pa rabini nadomestimo za izimami, nastanejo štiri mnenja. In to je bila, bom rekel, neka običajna situacija v klasičnem islamu. Ko govorimo o klasičnem islamu, preprosto mislim na predmoderni islam. Zdaj omenim institut šarijo. Šarija je poleg džihada morda najbolj problematičen pojem in najpogosteje napačno razumljen pojem. Če greste v Kajro, v neko knjigarno in zahtevate knjigo o šariji, se vam bodo smejali, kajti šarija ni neka knjiga, ni neka zbirka. Je preprosto pomeni, je koncept in je realnost. In pomeni dolgoletno prizadevanje klasičnih islamskih učenjakov za doseg določenih pravnih rešitev in oblikovanje islamskega kreda. Tako da pet glavnih interesov šarije je vprašanje vere, vprašanje religije, vprašanje življenja, eksistence, vprašanje razuma in spoznanja, vprašanje imetja in pa vprašanje porekla in potomstva. Tako da zanimivo tudi recimo džihad, ni knjige o džihadu. Ne boste našli knjige o džihadu. Tema je bila vedno podrejena, ni bila primarna. Poglavje o džihadu boste najdi morda v pravnih knjigah, kot en del. Tako da ni samostojna literatura. Morda še v samem pojmu za džihad. Ja. Beseda džihad izhaja iz arabskega glagola džahada in pomeni prizadevati se, truditi se, uložiti napor. In ima pravzaprav zelo, zelo pozitivno konotacijo. Zelo pozitivno. Ko se je prorok Mohamed vrnil iz neke bitke s svojimi spremljevalci, kjer so ga čakali njegovi drugi privrženci, in je bila bitka uspešna, in je dejal, zavedajte se, vrnili smo se iz zelo majhnega džihada. Čaka nas šele resnični džihad. Džihadu nafs, kar pomeni džihad duše. Zato v islamski tradiciji vedno igrala veliko večjo vlogo ta duhovni napor in džihad, notranji džihad, ki velja za veliki džihad. Morda še čisto nakratko. Tukaj sem zbral določene hadise, se pravi iz reke Mohameda, o džihadu. Bom dal samo morda dva za primer. Pravi, džihad pomeni preživeti dan, ne da bi koga zlorabil ali prizadel. Preživeti dan, ne da bi koga zlorabil ali prizadel. To je duh džihada. Drugi hadis, ki je autentičen, ki je iz teh kanonskih zbirk, pravi, džihad izvaja tisti, kdor si prizadeva za premagovanje samega sebe in kdor Božji volji daje prednost pred svojimi egoističnimi interesi. Poznamo tri vrste džihada. Džihad duše, bojni džihad in pa džihad peresa, oziroma verbalni džihad. Temu je, Mohamed tudi dejal, eden največjih džihadov je govoriti resnico v obraz tiranu. Se pravi, zoprtavljati se nepravični oblasti. Naslednji hadis, ki prav tako seveda izhaja od Mohameda, se glasi, tinta učenjakov je svetejša od krvi mučenikov. Tinta učenjakov je svetejša od krvi mučenikov. In ko so se muslimani, prva muslimanska skupnost, ko sem morala braniti ali odšla v bitko, je imel prorok Mohamed navado govoriti in vedno znova ponavljati, ne uničujte domove, ne ubijajte živino, pazite, da ptice ne zapustijo svoj gnezd. Se pravi, izvajate, bom rekel, bojevanje na ta način, da ne motite ptice v gnezdu. Zdaj, to so bile predpostavke za kasnejši razvoj klasične etike islamskega vojskovanja, ki se očitno razlikuje od današnjih, bom rekel, izvajanj. Samo morda še toliko obstajajo konteksti džihada. Džihad ni kar preprosto dovoljen kadarkoli, komorkoli, kjerkoli. Samo naštevam, v konteksti džihada. Za ohranitev vlastne eksistence in eksistence verske skupnosti,
Zaščita krajev, namenjenih molitvam, upor proti tiraniji oblasti in nepravičnemu vladarju in pa boj proti okupacijskim silam. Prepovedi uporaba ognja, strupenih puščic, pobijanje nedolžnih svetnikov, žensk, otrok, starih, bolnih in neprisebnih. Prepoved, absolutna prepoved, uničevanja narave in ubijanje živali. To je bila klasična etika vojskovanja. Morda še samo za konec, preučujem pogoje mudžahida. Mudžahid je, se pravi, tisti, ki izvaja džihad. Mora biti polnoleten, priseben, svoboden, zdrav in s privolitvijo svojih staršev. Je neka prilika, ko je nek mladenič prišel do Mohameda z močno vnemo, da se pridruži bitki. In Mohamed ga je vprašal, a so tvoji starši še živi? Je rekel, so. Je rekel, kaj ti bo prinesel džihad? Džihad je pomoč tvojim staršom. Hvala lepa, Rajid. Namen mojega sprašanja in Rajidovih izčrpnih, mislim, da tudi natančnih odgovorov, je seveda ta, ne, da bi razumeli, kakšno je bilo klasično islamsko izročilo, kako so se nekateri pojmi v tem izročilu razumeli. In zato, da bomo videli malo v tem pogovoru, kako se drugače razumejo danes. Zdaj bomo prvočno malo počitka, obračam se spet k profesorju Stresu. Priselili se bomo v krščansko sfero in sicer seveda od islamskega izročila, o katerem smo doslej poslušali, k krščanskemu izročilu. V krščanski sferi se je v 4. oziroma 5. stoletju pri Avguštinu oblikoval nauk oziroma teorija o pravični vojni, ki je pravzaprav vplivala na vse poznejše mislice o tem. Ta teorija je sad velike spremembe. V prvih treh stoletjih so imeli kristjani v Rimskem imperiju zelo negotov status. Večkrat so bili žrtve preganjanj, ne ves čas, ampak zelo pogosto. V 4. stoletju pa je krščanstvo postalo ena izmed priznanih državnih religij, nazadnje pa še v bistvu edina državna religija. No, tu se seveda zdaj razpira velika razlika med zgodnimi cerkvenimi očeti in Avguštinom. Zdaj, pri zgodnih cerkvenih očetih, teh, ki so živeli v prvih treh stoletjih, pravzaprav kristjan nima nikakršnega opravka z vojno. Ne. Sicer se za kristjana uporablja beseda vojščak, ampak nikoli v dobesednem smislu, samo v metaforičnem. Ne. Gre namreč za mines Christi, torej za Kristusovega vojščaka, ki je seveda metafora za asketa ali pa celo za mučenca, se pravi za žrtov preganjanja. Ne. Avguštin je pa seveda izhajal iz spremenjenih družbeno-političnih razmer, v katerih se je znašlo krščanstvo, in je seveda svojo teorijo o pravični vojni poskušal, torej, kako bi rekel, ne vojno slaviti, ampak poskušal regulirati neizbežno vojno nasilje. Rad bi zdaj, profesor Strest, da predstavite pogoje, ki jih mora po Avguštinu izpolniti vojno, da bi lahko obveljala za pravično vojno, pa še nekaj me zanima. Zanima me tudi vaša sodba o tem, ali Avguštinova teorija o pravični vojni, ne, ki je seveda nedvomno neka prilagoditev novo nastalim razmeram, ali ta teorija pomeni padec, glede na zgodnejšo krščansko držo, ali pa pomeni izraz nekega realizma, ne, nekega realizma, ki se spopada z realiteto vojne, kateri se seveda tudi kristjani ne morejo izogniti. Ja, hvala lepa. Že preko sem govoril o Jezusu, o evangelijih, bi lahko omenil tudi to, da nastopajo vojake, če govorimo o vojni.
in da ti vojaki v evangelijih niso zaradi tega, ker so vojaki obsojeni pa zavrženi. Janez Krstnik pravi, pride vojaki k njemu, reče, kaj ne mi storimo, pa pravi, bodite pošteni, ne ropajte, ne izsiljujte, bodite zadovoljni s svojo plačo in podobno, ne ropajte in ne izsiljujte. Potem Jezus je ozdravil, prihajali k njemu rimski vojaki, je tudi ozdravil njihov domače. Peter, apostol Peter, je imel opravka z stotnikom Kornelijem in podobno. Skratka, že tam nastopajo vojaki, ki so sprejeti. In tudi v času, ko ste rekli, v času preganjen, v prvih 300 letih imamo veliko svetnikov, mučencev celo, ki so bili vojaki, ne? Ki so bili rimski vojaki, se pravi, so bili vojaki, so postali kristjani in so še naprej ostali vojaki in so tudi kot vojaki končali svoje življenje, ker so pač bili vojaki tudi v tistem duhovnem smislu, da so vztrajali in bili zvesti svoje vire in so zaradi tega rešili smrt, svet Florijan in tako naprej. Svet Martin je bil vojak. To zdaj vojake imamo, ampak to še ni zdaj tisti problem. Problem je seveda v 4. stoletju, kot ste omenili, Avguštin. 4. stoletje, krščanstvo postane prevladujoča vera v rimskem cesarstvu, po drugi strani je pa rimsko cesarstvo v tistem trenutku silno ogroženo. Napadajo pač nova ljudstva, prihajajo na severu in ogrožajo pač ljudi, ogrožajo mir in zdaj ali naj cesarstvo brani samo sebe, ljudi, ki so tam, recimo Avguštin je umrl med obleganjem svojega mesta, Hipona, leta 430, med obleganjem, se pravi, ko so vandali oblegali v Severni Afriki, njegovo mesto, skratka, to je bil čas velikih obrambnih vojn. In zdaj se je za Avguština postalo vprašanje, ja, treba imeti nek odgovor na to, kako zdaj, po ene strani, ko ste rekli, realizem, svet je poln nasilja, tukaj smo ogroženi, pridejo postošenja, ali se smemo braniti ali ne. In kako se to združiti z krščanstvom, z Jezusovim zgledom in njegovo besedo. Tukaj potem Avguštin, kot velik mislec in dober poznavalec rimske kulture, seže po Ciceronu, ki je v svojih dolžnostih, ravno pod kratkim smo dobili prevod, že Ciceron stoik uporablja razlikovanje med pravično in krivično vojno. In na tej osnovi potem Avguštin izdela svojo teorijo o pravični vojni, ki je, ko ste tudi omenili, pravzaprav podlaga bila pozneje tudi za mednarodno pravo še do danes. Do danes nismo pravzaprav pogruntali kaj boljšega, kot to, kar je takrat zasnoval Avguštin. V glavnem imate to v knjigi o Božji državi Civitas Dei. Tukaj potem on postavi, da je možna obramba, pravična vojna, ampak določeni pogoji. Zdaj pa zakaj ti določeni pogoji? Ravno preden sem šel sem, sem še enkrat zel roke Avguština in šel malo brat ta poglavja. Zato, ker je zelo dobro tako imeti čisto neposreden stik z pisateljem. In vidim nekako je pravzaprav Avguština to mučilo. On je bil po naravi pacifist. Po naravi se je zelo močno zavedal, da je vojna zlo. Da vojna ni nekaj, kar bi bilo zaželeti ali kar bi bilo kakorkoli sprejemljivo ali normalno. Da je to nekaj skrahotno slabega. Pravi, največja nesreča vojne je, in to me je fajn presenetilo, pravi, ne to uničenje pa vse to, ampak to, da ljudje dobijo veselje nad nasiljem. Zdaj, da postane vojna šport, lahko rekli. Ne? Skratka, to je največje zlo in največja nesreča vojne. Skratka, on se je zelo jasno zavedal, da je vojna nekaj negativnega in da je to zlo, ki pa ga kot manjše zlo v nekem določenem trenutku treba sprejeti, to se pravi ne z veseljem, ne z mirno vestjo, pravzaprav slabo vestjo, ampak zato, da preprečiš še večje zlo. In zato je treba v vojni biti, skratka, zelo, zelo zadržan. Tako že ima tudi Ciceron tone. Torej, najprej pravičnost. Mora biti res zadeva pravična. Sicer pa, samo da mimo glede rečem, tudi Avguštinova teorija o državi izpostavlja kot osrednjo vrednoto pravičnost. Je znan tisti njegov izrek, pravi, kaj pa so države brez pravičnosti, če
odmislijo, če ukinejo pravičnost drugega kot roparske tolpe, Magna Latrocinio. Se pravi, velika roparske tolpe, se pravi, v državah se izvaja sila in če ni pravičnosti, ki opravičuje to, se to spremeni v čisto navadno brutalno nasilje, ki ni nič drug boljše, kako roparska drhav. Skratka, osnova države je pravičnost in samo pravičnost upravičuje to izvajanje nasilja. Recimo Cerkveni očetje, tudi papeže, tisti zgodnji, mislim, da Gregor, kateri je Leon, se sprašuje, s kakšno pravico pravzaprav ljudje vladamo drug na drugim. Ker Bog je ukazal, pač dal pravico, da vlada nad živalni človek, s kakšno pravico pa vlada človek nad sebi enakim. In edini razlog je, da zagotavlja pravičnost. Nobene drugega opravičila ni. In to je še danes pravzaprav, danes pa rečemo spoštovanje človekovih pravic, ampak tudi sodobna teorija o legitimnosti države sloni na tem, da država zagotavlja in je samo tako dolgo legitimna, dokler zagotavlja spoštovanje človekovih pravic. Smo še vedno pravzaprav v okviru teh idej in teh idealov, ki so takrat že v veljavi. Se pravi, samo če gre res za pravično zadevo. Drugič, ta vojna mora postati in mora veščas biti sredstvo, ne samo sebi namen, tudi ne za osvajanje, ampak za dosego miru. Se pravi, zadnji cilj vojne ni osvajanje, ampak vzpostavitev porušene pravičnosti in pa zagotavljanje trdnejšega miru. To je cilj vojne. Samo v največji nujnosti, ko so vsa druga sredstva za reševanje konfliktov izčrpana in pa bodo potem pozneje dodali predvsem Tomaš Akvinski, ki so povzeli potem poznejši Izidor Sevilski pa Tomaš Akvinski, so pravzaprav Avguštinovo teorijo povzeli in Avguštinova teorija je še danes pravzaprav osnova tudi sedanjega stališča katoliške cerkve. Samo še, torej, odločitev za vojno lahko da samo nekdo, ki je za to pristojen. To pa je najvišji vladar. Ne more se kar nekdo sam spomniti pa iti na nek bojni pohod. To mora biti sprejeto z nekom, ki ima za to dosti kompetenc in s tem tudi se zagotavlja vsaj neka treznost, nobenega avanturizma. Tukaj recimo danes v sodobni teoriji pravimo, da mora nek vojni poseg odobriti Varnostni svet Združenih narodov. Takrat je bil pa to papež recimo. To so recimo elementi ideje, Avguštinove ideje pravične vojne, pri katerem se mi zdi predvsem važno to, da je to izhod v sili, da je to izjema, da to ni pravilo, da ni normalno stanje ali pa nekaj normalno sredstvo za reševanje konfliktov, ampak tisto skrajno sredstvo, ki ga kvečemo, dovoljujemo skozi zobe, če smem tako reči, in ki ga opravljamo z slabo vestjo, ampak samo zato, da se prepreči še hujše in še slabše in seveda, potem iz tega jasno sledi vsa zadržanost, pač vse omejitve uporabe sile v vojni, kako jih pozna tudi sodobno, humanitarno in pa vojno pravo. Hvala lepa. Zdaj se moramo pa lotiti vojne same. In tudi teorije pravične vojne, k vojni sami, v mislih imam seveda križarske vojne, ki seveda niso fokus današnjega pogovora, to bi rad vnaprej povedal. Zanimajo nas bolj krščanski in islamski začetki, zato da bi bolje razumeli krščansko in islamsko sodobnost. Ampak kljub temu mislim, da se križarskim vojnom danes ne moramo izogniti, najbrž zaradi dveh razlogov. Prvi je ta, ker so križarske vojne v bistvu največji spopad med krščanstvom in islamom v zgodovini sploh. Drugi razlog je pa ta, da muslimani, pa ne samo džihadisti, vidijo med križarskimi vojnami in sodobnimi vojnami, ki
so jih na Bližnjem vzhodu vodile Združene države Amerike kontinuiteto. Ne? In preprosto vse te ljudi, ki so pri sodobnih vojnah sodelovali, imenujejo križari, zahodni križari. No, zdaj, če se čisto kratko pomudimo morda samo pri motivih, ne, za križarske vojne, jaz bom res skicozno predstavo dva. Enega, ki ga podarja kritična, drugega, ki ga podarja apologetska stran. Zdaj, poglavitni motiv za nastanek križarskih vojn, ne, je bil po mnenju kritiko. Je bila potreba po notranji konsolidaciji krščanskega sveta. Ne, vse v bistvu do tega časa so krščanski svet pretresali medsebojni spopadi krščanskih knezov oziroma deželnih vladarjev, zato se je seveda pojavila globoka potreba, da bi v krščanskem svetu zavladal mir. Seveda je bilo potrebno notranje napetosti, da se ne bi sproščale v spopadih usmeriti navzven. Vmes tudi med temi medsebojnimi krščanskimi spopadi je nastal nov stan, viteški stan, ne, in v bistvu te poklicne vojščake je bilo treba obrniti proti novemu sovražniku. Ta novi sovražnik ni več notranji, ampak zunanji sovražnik, islamski svet. Ne, to je recimo motiv za križarsko vojno po mnenju kritikov. Po mnenju apologetov je pa s tem vendarle nekoliko drugače. Zelo močan razlog, ne, za nastanek križarstva je bilo pravzaprav spremenjeno ravnanje muslimanov z kristjani oziroma krščanskimi romarji v sveti deželi. Kristjani so skupaj z judi v muslimanskem svetu ves čas veljali za ljudstvo knije, ki se ga ne sme na silo spreobračati seveda v islam. Ne, to je pomenilo seveda, da so bili kristjani hkrati tudi varovano ljudstvo, ne, kot se je temu reklo, ne, hkrati so morali za to varovanje plačevati poseben davk in tako naprej. No, ne bom se naprej spuščal v to, ker to zdaj ni tako zelo pomembno. Tisto, kar se je v nekaj desetletjih pred izbruhom prve križarske vojne radikalno spremenilo, je bilo pa to, da so muslimani začeli napadati romarske karavane, ki so se prej vse do tistega časa v bistvu mirno premikale po sveti deželi, začeli so jih ropati in začeli so romarje moriti. Ne. Poleg tega recimo je bila uničena tudi cerkev svetega groba v Jeruzalemu, no, in nastal je konkreten krepek motiv za križarsko vojno, namreč zaščita romarjev in svetih krajev. V zadnjih časih se je pojavila tudi teza, da križarske vojne pomenijo začetek evropskega kolonializma. Meni osebno se zdi ta teza precej bizarna, pravzaprav nek izrastek modne akademske agende, ker če za kaj ni šlo pri teh vojnah, potem ni šlo za ekonomsko izkoriščanje osvojenih ozemelj. No, kakorkoli že, tokrat ne bom postavil vprašanja, ne, ampak bom svojo sogovornika samo prosil za kratek komentar k temu, če ga imate. Prosim, profesor Sej. Jaz nisem zgodovina in zato se pač tukaj počutim mečkano na tankem ledu. Ampak seveda tudi za sebe osebno si moram stvari odgovoriti in bom pač posredoval to, kar se meni zdi pomembno. To, kar ste zdaj omenili, ti razlogi po mojem držijo. Jaz mislim, da tako veliko gibanje, kot je križarstvo, ki je trajalo stoletja, nikako ni mogoče speljati samo na en vzrok. To so vedno, taka velika družbena gibanja in dogodki so vedno
povezani z številnimi vzroki, ki jih lahko zdaj tukaj naštevamo in raštenujemo in vsak ima po svoje prav. Gotovo, da je ideja pravične vojne bila tukaj Avguštinova ideja teološko ali pa idejno ideološko opravičilo za to. Zakaj? Zato, ker so kristijani, oziroma pač evropski kristijani, doživljali Arabce, pač muslimane, pa ne da, ker so ne muslimane, pa kot Arabci, seveda kot tiste, ki so jih začeli ogrožati. Leta 638 so muslimani zavzeli Jeruzalem, leta 846 je vsa severna Afrika, ki je bila še včasih krščanska, Sirija in Egipt zopet postali arabski do takrat. Leta, kot sem ste rekli, leta 1009 so Seldžuki porušili cerkev Božjega groba, ampak je potem bizantinski cesar dobil pravico, da je lahko cerkev nazaj postavil. V tem času, ko so Arabci okupirali pa zasedli vse te pokrajine, so imeli kristijani kar, bi lahko rekli, mir in, ko ste rekli, so bili dosti varovani in so tudi lahko hodili romat, so bili napadeni od raznih, ampak to je težko reči, kdo jih je napadal. Se takrat so napadali ropari, tako naši rokovnjači, ki so napadali popotnike, ne, tako so bili tudi tam po puščavah razne tolpe, ki so napadali, tako da to verjetno ni bil kakšen načelni spopad, ampak nekaj do časa je prihajalo, sicer se pa vsa ta romanja so bila vedno obloženo spremstvo. Tisto, kar je bilo odločilno kot zunani dejavnik, je bila prošnja bizantinskega cesarja Aleksiosa I., ki je prosil za pomoč, zato ker so ga pač ogrožali in ker je že izgubil veliko pokrajin, dejansko je bizantinsko cesarstvo izgubilo praktično celo malo Azijo. Sicer so nekaj časa sklenili Seldžuki mir, zato da so se rešili Normanov, potem ko so pa Normane pregnali, so pa tisto, pa so pa hoteli pa še Seldžuke vreči iz male Azije in zato je potem cesar prosil papeža za pomoč, ne pridejo kristijane pomagati rimskemu cesarstvu. In seveda zahodno rimsko cesarstvo, vzhodno rimsko cesarstvo so se tudi med seboj, kdo bo najbolj zaslužen za ta naslov in podobno. Skratka, tu je bila zgodovina zelo, zelo zapletena in veliko raznih podrobnosti je imelo tukaj pomembnih vpliv. Skratka, papež Urban II. Je potem leta 1095 na sinodi v Clermontu sklical in pozval na prvo križarsko vojno, ki je bila edina uspešna in je leta 1099 prišlo do zavzetja Jeruzalema in Jeruzalemsko kraljestvo, ki je trajalo slabih 100 let. Leta 1187 je potem propadlo. In križari so potem naredili strahoten pokol v Jeruzalemu, pa ne samo muslimane, vse prebivalce Jeruzalema, tudi jude in tudi kristijane so v velikem številu pobili in potem seveda so imeli tako slabo vest, da so nekaj dni po tistem naredili veliko spokojno procesijo. Pa to je bilo v miselnosti tega. In potem so sledile druge križarske vojne naslednja leta. Zgodovinarji zelo debatirajo, kaj je bila križarska vojna, kaj ni bilo, štejemo jih navadno 7, med njimi so bile tudi nekatere zelo čudne, kot recimo otroška križarska vojna, ki se je končala zelo klavarno in so potem tiste otroke seveda polovili in jih prodali za sužnje in podobno. Skratka, bila je tukaj neka religiozna efervescenca, ne, se pravi, ki je današnjem za nas, ki mi danes razmišljamo, za nas težko razumljiva. Da bi to razumeli ker se nam zdi to malo čudno, je verjetno treba upoštevati to, da v tradicionalni družbi, in ta tradicionalna družba je tudi v Evropi prevladovala do francoske revolucije ali pa do 1850, bolj ali manj, pa vse do francoske revolucije, do razsvetljenstva, je religioznost najpomembnejša stvar v življenju. Za nas danes to ni. Za nas je najpomembnejša stvar življenja ekonomija. Ekonomija diktira ritem našega življenja. V tradicionalni družbi pa je religija bila najpomembnejša dejavnost.
Jaz sem to doživel tako, ko sem bil enkrat v Afriki in tam pri enem plemenu, ko so me pripovedovali, da so ljudje pripravljeni stradati samo zato, ker pač ne bodo pravočasno posadili manjoka, posodravljeni stradati, umirati od lakote, ker oni pa ne bodo sadili manjoka takrat, ko imajo neke religiozne obveznosti. Pri nas še sušiti se no v nedeljo ni noben problem, mislim, skratka, delo, oprtje to govorim, nedeljo, skratka, mi imamo do religioznosti danes, do religioznih vrat, popolnoma drugačen odnos, kot so ga imeli v tem času. V tem času so bile religiozne vrednote apsolutno primarne. Zato tudi razumete, recimo, lomanje v Kermorajn in vse te stvari, ki si danes pa v Kompostelo, kakšne strahotne napore so to bili. Skratka, te križarske vojne so seveda bile problematične, med sabo so se tepli, napadli Konstantinopel pri četrte križarske vojne ne, in podobno. Skratka, tu je bilo vsega. Ampak tisto, kar se meni zdi pa najbolj problematično in kar se meni zdi, da ki je prišlo do nekega premika. Prišlo je do premika v tem, ravno tudi to viteštvo, da so začeli, za razliko od Avguština, ki je uporabil pojem pravične vojne. In pojem pravične vojne je nevaren. Je, zato ga danes več ne uporabljamo. Uporabljamo pojem pravične obrambe. Zakaj je nevaren? Ker če rečeš pravična vojna, je se je pravična, popadajmo, ne? In naenkrat postane vojna šport. In greš v to vojskovanje z ponosom, z veseljem, da greš se vojskovati, ne? In to so bili vitezi, seveda, vitezi so pa imeli, so pa bili zelo bojeviti. In so bojevitost, seveda, viteštvo, ne? To je bila pa vprašanje časti in vsega tega in ti mladi vitezi so komaj čakali, da bi pokazali, kako so vitezi, ne, kako so junaki. Skratka, vojskovanje je postalo, če smem tako reči, nekaj normalnega, to, kar za Avguština ni bilo normalno. To je bila izjema, izjema, ki se dovoljuje, ne pa nekaj, kar bi lahko bilo normalno. Še poleg tega, da so teh vitezov zelo preveč, da niso vedeli, kaj bi z njimi, ta starejši so podedovali posestvo, ta mladi, drugi sinovi v samostan niso hoteli iti in so jih morali nekam poslati, ne, da so nekaj delali, ne, da so šli vojskovati, skratka. To je bilo, to so bile, motivacije so bile zelo različne in zelo problematične. Poleg tega imate potem, pozopet seveda, tja so šli, poleg tega ljudje, ki so bili tlačani, ki so težko živeli in so radi šli, moče bo pa tam boljše, bo lažje življenje. Potem so se pridružili, vidite, križarskim pohodom tudi tolovaji, ropari, obsojenci, ki so se na ta način izmaknili pravici in podobno. Skratka, tu znotraj se je znašlo marsikaj. In zato tudi ni čudno, da se je marsikaj tudi tako zgodilo. Pa tisto, kar se mi zdi odločilno, je, da se je izgubil ta občutek, da je uporaba nasilja ali pa uporaba sile nekaj, kar je samo v sebi zlo. Ampak ga v nekem trenutku moraš uporabiti, da preprečiš še, ali pa se izogneš še večjemu zlu. To, kar je pri Avguštinu še zelo navzoče, in tudi pri Tomažu Akvinskem prav tako, pri teh velikih, je potem seveda v tem viteškem zanosu in tem opevanju junaštva, če berete kakšne viteške romane in podobno, je podobilo status nečesa častnega, nečesa ok, ne, se če gre pa za pravično stvar, potem pa je vse dovoljeno, tudi v pravični vojni ni vse dovoljeno. Tudi če gre za pravično vojno in tu se mi zdi, da je, če hočete, ali odgovornost, ali pa to ena dvoumnost izraza pravična vojna, pač lahko služila, se ne gre tukaj, se vemo, kaj so moč idej. Je moč idej velika, zopet pa bila je lahko neke vrste ideologija, ki je lahko upravičevala dejanja, ki so bila sama po sebi nekega normalnega stališča neupravičljiva. To potem seveda ne govorimo vseh drugih podrobnostih, napad na Konstantinopel in druge ropanje v poti, recimo razne križarske vojne, ki so se potem sledile, ampak to zdaj verjetno ni naš namen. Ja, tudi jaz moram priznati, da zgodovina ni ravno moje področje, nisem zgodovinar, zato se bom pri tem vprašanju nekako zelo omejil na mogoče
določena dejstva na področju, ki je pač meni bolj znano in bom podal nek fragmentaren odgovor. Križarske vojne so vsekakor predstavljajo tisto obdobje v islamu, kjer je spet ta bojni džihad prišel v ospredje in je nekako v tistem obdobju izpodrinil džihad peresa, če hočete. Taka obdobja so pravzaprav bila precej redka. To je veljalo potem za Andaluzijo, v vojnah v Španijo, s križarskimi vojni in temi začetki islamskega obdobja, kjer je, kot sem dejal, si zagotavljal svojo eksistenco. Kaj je sprožilo pravzaprav te vojne, v to se tudi sam ne morem spuščati zdaj. Povsem prav imate, da po mojem ni bil en sam razlog, ampak je bilo več dejavnikov. Ampak povedal bi spet neko drugo dejstvo, ki sem pripričan, da se ga zavedamo, samo ga pozabljamo. Namreč na območju arabskega sveta, muslimanskega sveta, je bilo v celotni zgodovini posedeno z različnimi manjšinami. In vse do danes, ena najstarejših kršanskih skupnosti, kopti, so bili na območju Egipta, jezidi, ki danes doživljajo te grozote, ki jih doživljajo. In to, da so do danes bili jezidi tam, pomeni, da so do danes pravzaprav se počutili varne. In to je veljalo za čez celotno islamsko zgodovino več ali manj. Zato tam tudi vidimo ohranjene samostane, cerkve in tako naprej. Namreč nekako na splošen pristop islamskega prebivalstva oziroma islamskih posegov v druge regije pri osvajanju je možno zvesti na tri pogoje. Ali v enom, če je prišlo do take konfrontacije, ali prestop teh prebivalcev v islam, se pravi konvertiranje, ki mora biti prostovoljno pravzaprav, ker ni prisile v religijo, ali pa plačevanje teh davkov, džiza. Zdaj, upozoril bi tudi na to, da te križarske vojne pretresli islamski svet, ne veljajo pa za dogodek, ki je najbolj pretresil islamski svet, zgodovino islamskega sveta. To so bili namreč mongolski udori, ki so prizadeli veliko več škode in zlomili, bom rekel, kreativni islamski duh. Tako da padec Bagdada pomeni tudi padec neke civilizacije, nekega bogatega obdobja, kulturnega centra in tako naprej. Morda še to, da v islamu sam pojem svete vojne pravzaprav ne obstaja. Džihad se pogosto prevaja kot sveta vojna. Džihad, sem pojasnil, da pomeni napor, trud. Sveto vojno, dobesedno, če bi hoteli prevesti, je al-harb al-kudsi. Ne verjamem, da je kdo slišal morda za to besedo. To pomeni sveta vojna v arabščini. Tako da nikoli ni bil militantni ali pa religijski koncept. Sveto vojno, kakor vem, je skoval pač papež Urban II. Tako da lahko morda, ali pa bom reči, tukaj sem ostal. Hvala lepa za obema, za vajna komentarja. Zdaj smo pa tam, ne. Prehajamo v sodobnost, ki nas seveda vse najbolj zanima. To bo spet vprašanje za Rajda. In sicer, različne skupine militantnih islamistov se danes sklicujejo na Koran, na šarijo, nekaj smo o njih danes slišali, ne, in pogosto seveda slišimo, da želijo naprimer uveljaviti šariatsko pravo, ne, kar se seveda ne vem, modernemu zahodnemu človeku zelo čudno sliši. Moje vprašanje je pa to, kako to počnejo? A to počnejo v duhu izročila ali proti temu duhu? To je bilo prvo vprašanje. Drugo vprašanje se pa pravzaprav nanaša na terorizem. Militantni islamisti sklicevanjem na izročilo, ne, ves čas s tem sklicevanjem upravičujejo
pobijanje nedolžnih ljudi. Ne? Ne samo nasprotniških vojakov, ampak tudi otrok, žensk, starcev, vseh brez izjeme. Ne? Takšne napade seveda upravičeno imenujemo teroristični napadi in nekako smo jih začeli povezati v svoji zavesti z islamizmom, oziroma, če sem natančnejši, z militantnim islamizmom, ne? Z džihadizmom, kakorkoli pa, če že to imenujemo. Vprašanje pa je seveda, odkot terorizem izhaja. Ne? Poznamo, na primer, šiitsko sekto izmaelitov oziroma asasinov iz 11. stoletja, ki je izvajala samomorilske napade, tarča teh napadov so bili, mislim, da zlasti voditelji v islamskem svetu, tisti, ki pač v očeh te sekte seveda, si niso zaslužili svojega položaja, ne, ki so ga v bistvu kvarili. No, mim grede rečeno, delovanje te sekte oziroma vodja te sekte Hasan ibn Saba je dal pravzaprav tudi snov slovenskemu pisu Vladimirju Bartolu za roman Alamut. Ampak, kolikor vem, so izmaeliti zginili, ne, in v bistvu niso imeli ne širokega, ne trajnega vpliva v islamskem svetu. Po drugi strani sem pa pred časom bral tanko knjižico z naslovom, mislim, da Dinamit duha, ki jo je napisal pisec iranskega porekla, Navid Kermani, ki sicer živi v nemščini in tudi piše v nemščini. Zanimivo je, ne, da Kermani v tej knjižici postavlja tezo, da islamski terorizem, ne, sodobni islamski terorizem v resnici sploh nima korenin v islamskem izročilu, ne, ampak izhaja iz moderne, zahodne, sekularizirane družbe. Z drugimi besedami, islamski terorizem, ki smo mu danes priča, ne, je pravzaprav neka zelo, zelo čudna, sprevržena kombinacija verskega fundamentalizma na eni strani in zahodnega, modernega nihilizma na drugi strani. To je bilo pa drugo vprašanje. Kaj misliš? Hvala za to kompleksno vprašanje, večslojno. Spet gre za zmedo pojmo. Namreč, kaj je terorizem? Kako definiramo terorizem? Združeni narodi to poskušajo že 50 let, pa jim ni uspelo podati enotne definicije, kaj terorizem je. Intelektualci na drugi strani so hitro ugotovili, da terorizem je namerno pobijanje civilistov. Ohranimo zdaj to v mislih, pa se vrnimo nazaj v klasični teoriji džihada in etike vojskovanja, ki je ena izmed primarnih prepovedi pobijanje civilistov, nedolžnih ljudi. Tako da že tukaj vidimo ta prepad in to razliko. Omenili ste izmaelce. Tudi oni so imeli svoje tarče, določene ljudi, ki so seveda v njihovih očeh bili, bom rekel, krivi in niso bili nedolžni. Ampak ni šlo za, bom rekel, masakr civilistov. Ne? Tako da, zdaj, tukaj se mi zdi bolj važno izpostaviti, kaj je pravzaprav ta sodobni militantni islamizem. Če pogledamo njegove značilnosti, ugotovimo, da temelji na štirih, bom rekel, petih morda temeljih. Prvo gre za instrumentalizacijo religije za doseganje določenih političnih ciljev. Zato je tukaj potrebno razlikovati med vzroki in motivi. Vzroki, ki so pripeljali do takšnega ekstremizma, vprašamo se, zakaj ravno v Iraku, zakaj ravno v Siriji, zakaj ne v Indoneziji, ki je največja islamska država, zakaj ne v Maleziji ali tudi v Turčiji, recimo, večinsko, zakaj ravno v 20. stoletju, zakaj ravno zdaj. In mislim, da vam ne potrebujem naprej pomagati, da prijete ugotovitve, da so to krizne področja, ki se že desetletja borijo z okupacijskimi silami, z vojnami, z nemiri in tako naprej. In to je nek zasilni izhod, ki seveda, bom rekel, rezultira v perverzijo religije. Te značilnosti za militantnega islamizma so selektivno, nekontekstualno branje Korana.
od filmu zasledimo ene in iste verzije, ki jih oni izpostavljajo, izven konteksta. In hkrati, v nasprotju s tradicijo, ki je ohranjala neko skromnost pri interpretaciji, klasični islamski učenjak je podal recimo 13 primerov eksegeze in na koncu dodal svoje mnenje. Pokazati s prstom in reči, jaz imam prav ali to je edina verzija, je bil skoraj absurd. Danes pa smo pričali ravno temu. Oni točno vedo, kaj je pravi islam, v imenu tega islama pobijajo, nedolžno, tako da delujejo antitradicionalno. Oni so pravzaprav protitradicionalni. Namreč preskočijo celotno tradicijo interpretacije in izvzamejo nekatere verze, ki jih spet ne umestijo v kontekst ali niti ne preberejo do konca, ali ne vzamejo v obzir vers, ki je sledil pred tem ali po tistem in ga tako rekoč absolutizirajo kot neko načelo. Se pravi, selektivno nekontekstualno branje Korana, preziranje interpretacijske tradicije, pa nestrpnost do dvojnosti, raznolikosti in pluralnosti, ki je, kot poskuša pokazati profesor Thomas Bauer, katerega knjigo sem prevedel za kartino, da so bile ravno značilnosti klasičnega islama. Se pravi, strpnost do dvojnosti, do raznolikosti, pluralnost diskurza. In pa instrumentaliziranje religije za doseganje teh določenih političnih ciljev. Poleg tega opazimo tudi binarno predstavo o islamskih načelih. Se pravi, popačeno nezgodovinsko. Koran pa ne deli sveta na črno-bel. V Koranu ni samo vernik in nevernik. Koran pravzaprav se zelo močno dotika notranje dinamike človeka in nakazuje in obravnava njegove prihode, in duševne in eksistencialne. Še to, kot sem dejal, so intelektualci, za razliko od Združenih narodov, uspeli definirati, kaj je terorizem in nekako velja ta definicija, da je namerno pobijanje civilistov. Tudi islam ima svojo definicijo terorizma, ki je pa veliko širša. Je pravzaprav, terorizem je vsak zločin nad javnim prostorom. Javni prostor se v islamski terminologiji in zavesti imenuje hukuk Allah, kar pomeni pravica Boga. Vsak javni prostor je pravzaprav svetišče. Zato tudi musliman kot musliman lahko moli kjerkoli, kadarkoli. Tako da je tam, bom rekel, obsodba tega terorizma še veliko bolj, še veliko globja, še veliko hujša. Mimogrede, lahko spet omenim nek hadis od Mohameda, ki pravi, vernik je tisti, ob čigar življenju se ljudje, živali in zemlja spočijajo. Zločinec pa je tisti, ob čigar smrti se ljudje, živali in zemlja spočijajo. Hvala lepa. Zdaj pa še eno vprašanje, preden pogovor odprem tudi za občinstvo, čeprav smo že precej dolgi, upam pa, da ne tudi predolgi, seveda. Vprašanje za profesorja Stresa. Glede na to, ne, da krščanstvo v zadnjih časih ni zapleteno v vojne, ne, mislim, to ne pomeni, da kristjani ne bujejo vojn, jih pa najbrž ne več v imenu krščanstva. Ne. Bo to vprašanje v bistvu ne bo vezano na konkretno vojno dogajanje, kot je bilo prejšnje, ne, ki se nanašalo na islamsko sfero, ampak bi rad profesorja Stresa še povprašal o tem, kako je videti pa teorija, torej sodobni nauk, sodobna teorija katoliške cerkve o vojni. Ne. To vas sprašujem tudi zaradi tega, ker ste bili, kot ste sami omenili, oziroma ste še predsednik komisije za mir in pravičnost pri Slovenski škofovski konferenci. Ja, hvala lepa. Dejansko je sedanje stališče, ki se je izdelalo v krščanske pa katoliške moralne teologije v 19. in v 20. stoletju, tudi seveda ob soočanju z vsemi temi grozotami zadnjih vojn, ki so jih doživljali, pa smo jih doživljali, in potem pa seveda tudi zaradi novih razsežnosti, ki jih vojna dobiva danes, možnost totalnega uničenja, to, kar včasih ni bilo,
je tudi še bolj v ospredju ta ideja, da je vojna v vsakem primeru nekaj zlega, nekaj slabega. In zato se tudi več ne govori o pravični vojni, ravno zaradi te nevarnosti, da ne bi pravična vojna pomenila neke vrste potuho, če vse je pravično, torej dajmo se vojskovati na živo in mrtvo, skratka z veseljem, ne, brez slabe vesti. In se torej govori samo o pravični obrambi. Ni več govora o pravični. Torej, odklanja se misel, pa definicija pravične vojne, kako tudi še bolj seveda svete vojne, vojskovati, pobijati v imenu Boga je bogokletje. Samo v teh treh primerih je možna taka pravična obramba. In sicer, če gre za obrambo lastne države, če smo napadeni od zunaj, obramba tudi drugih zatiranih ljudi, sicer tako so upravičevali tudi vse prvi križari, ne, ko so prvi križari, pač dejstvo, da so Arabci zasedli že celo Sredozemlje, celo Španijo, da jih je Karl Martel v 8. stoletju ustavil pri Poitiersu, skratka, zahodni svet se je čutil ogrožene. To se obramba lastne države, obramba drugih zatiranih ljudi, recimo, v zadnjem času, kaj jaz vem, kakšna ekspedicija na Haiti, recimo, ne, če gre za res hudo, hudo tiranijo, ki je nevzdržna. Mislim, da je še danes kakšna država na svetu, ki je v takej situaciji. In pa potem tudi notranji upor proti tiraniji. Tam se pravi, če je tiranija doma, tiranske režimi, je v nekem primeru je možno. Ampak to samo pod zelo, zelo omejitvenimi pogoji. Prvi pogoj je, da gre res za neko hudo, trajno, nedvomno, trajno tudi veliko krivico. Teptanje človekovih pravic zelo kruto, zelo brutalno. To je prvi pogoj. Krivica, velika krivica. Druga, da so vsa druga sredstva, ki bi temu lahko napravila konec, izčrpana in da so se izkazala kot neizvedljiva, neučinkovita. To se pravi, gre za to, da to ne more nikako postati redno sredstvo za reševanje konfliktov. Ampak res tisto kot v skrajnem primeru, ko nič drugega ne preostane. Tretjič, da se združi več resnih pogojev za uspeh, se pravi nobenega avanturizma. Četrtič, kar je še bolj pomembno, pa je, to se mi zdi, načelo proporcionalnosti. Da škoda, ki vsaka vojna prinese, da nesreča, ki vsaka vojna prinese, ne bo večja, kakor tista, ki jo hočemo odpraviti. Se pravi, da ne bomo, da bo zlo, ki ga vojna vsakem primeru prinese, manjše, kakor tisto, ki ga želimo odstraniti. Seveda vprašanje, kdo bo to zračunal, ne? Ali se to da. To so sicer teoretično dosti jasni pogoji, koliko so praktično res lahko tudi izvršljivi, je drugo vprašanje. Predvsem ob sodobni situaciji, ko je možnost totalnega uničenja. To potem postavlja zelo, zelo hude pomisleke. Petič, cilj in smisel tega je pravičnost in mir, vzpostavitev boljšega pravičnega stanja in ne slabšega. Cilj vojaške intervencije ne more biti osvajanje in tudi nobena pridobitev z osvajanjem ne more biti priznana. Se pravi, gre samo za to, da se povrne neko pravično stanje, ne pa da se vzpostavi novo krivično stanje. In pa šesti pogoj, dovoljenje zakonite oblasti, se pravi, to ne more nekdo, kdorkoli se spraviti, delati neko vojaško intervencijo, ampak mora biti to odobreno, res zato, da se lahko ti pogoji presodijo, ali so izpolnjeni ali ne, res od nekoga, ki je kompetenten, ki je za to poklican, danes so to praktično
pripisuje ta vloga varnostnemu svetu, čeprav tudi vemo, da varnostni svet ni tako nepristranski in tako objektiven v vseh teh presojah. Skratka, podaril bi samo to, gre torej, da se v izjemnih primerih lahko dovoli vojaška intervencija, ki pa mora biti omejena na tisto najnujnejše in mora biti vedno jasno, da je to zlo, ki ga sicer toleriramo, ki pa nekakor ni normalno sredstvo za reševanje naših napetosti, ki pa bodo na svetu vedno obstajali.